In spet, posevnica v soboto 19. maja, salamarsko središče Slovenije, kaj Slovenije, Evrope, sveta! Veliki finale slovenskih salamijad bo v soboto 19. maja s pričetkom ob 17. uri. O pokušini najboljših slovenskih salam boste uživali v vrhunski kulinariki kuharskih mojstrov in izjemnem programu z ansamblom Dori, Nušo Derendo in Klapo Maslina. Ob zvokih godbe blanških vinogradnikov bomo podelili vse nagrade in žrebali bogate dobitke. Cena vstopnice, ki vključuje ves program in vse, kar boste pojedli, je tako kot lani 29 evrov. In pomislite, letos bodo tekmovali celo poslanci in župani. To bo zabavno. Seveda, vidimo se v soboto 19. maja v Sevnici na velikem finalu slovenskih salamijad. Srečno!